Pristen prikaz srednjeveškega načina življenja in bojevanja se bo v Šentrupertu odvil 3. in 4. septembra. Prireditelji pa so že predstavili njegov utrip. Ogledali smo si mečevanje vitezov s pravimi meči, streljanje s topom in lokostrelstvo ter srednjeveško pojedino. Je pa zgodba v nas tlela že zadnji 2 leti. Letos je prišel končno do realizacije. In sicer iskali smo primerno zemljišče, primeren prostor. Letos smo ga našli na pobudo enega vaščana v Šentrupertu in zgodilo se bo na 50.000 kvadratnih metrih. Dvodnevni festival bo zaznamoval izjemno bogat spored. Možno bo ogledati, se pravi, najprej sprevod nastopajočih, preko 250 nastopajočih iz 5 držav, se pravi sprevod s Ulrihom II., Barbaro Celsko, Friderikom II. Celskim, Janom Vitovcem in tako naprej. Na srednjeveški tržnici bodo prikazali kovaštvo, knjigovezništvo, izdelavo papirja, peko kruha in druga srednjeveška opravila. Na festivalu bo sodelovalo 17 društev viteških skupin iz 5 držav. Bomo imeli tudi konje, 2 oblegovalne napravi, se pravi 2 katapulta tip mangonel. Te bomo tudi uporabili dejansko v nočni bitki, ko bosta metala ognjene kugle. Lokostrelci bojo z zažigalnimi puščicami še zažgali grad, ta grad Mokronok, ne. Tako da pričakujemo spektakel, kar se te bitke tiče, po bitki pa pride ognjeni šov in pa koncert 2 skupin. Na prireditvi, na kateri želijo prikazati zgodovino skozi zabavo, pričakujejo 15.000 obiskovalcev. Ciljna skupina pa so mlade družine. Poskrbeli bodo tudi za dobro hrano in srednjeveško ponudbo izdelkov. Otroci se bodo lahko zabavali ob lutkovni predstavi, se udeležili šole mečevanja ali lokostrelstva ter se poučili o metanju sekir, poslikavi obraza in kaligrafiji. Sprejeti bodo tudi opaže in oprode. Čakalo jih bo več kot 20 animacij, urejeno bo tudi njihovo varstvo.